Sem Matjaž Majdič, sem predsednik sekcije slikopleskarjev, fasaderjev in črkoslikarjev pri Obrtno-podjetniški zbornici Slovenije. Po poklicu sem varnostni inženir, imam pa narejeno tudi slikopleskarski mojster in pa sodni izvedenec za obrtniška dela slikopleskarstva. Eden velikih pomenov upravnega odbora in pa zbornice je tudi izobraževanje mladih kadrov. Na tem področju od leta 2016, ko nas je CPI prepoznal kot sekcijo, da imamo potencial, se ukvarjam z Euroskillom. Euroskill. Razložite prejšnjo kratico. CPI je Center za poklicno izobraževanje. Oni so nekako nosilci evropskega tekmovanja mladih v različnih poklicih. Slikopleskarji smo eni izmed teh, ki sodelujemo na teh tekmovanjih od leta 2016, ko smo začeli v Göteborgu. To tekmovanje načeloma sledi tako, da zmagovalec nacionalnega tekmovanja, to so mladi od 18 do 25 let, se udeleži mednarodnega tekmovanja Evropskega prvenstva mladih v slikopleskarstvu. Vsake 2 leti poteka v drugi državi. Štartali smo leta 2016, 2018, potem zaradi covida smo štartali 2021, 2023 in letos smo bili v Herningu na Danskem. To tekmovanje obsega 5 sklopov zelo zahtevnih slikopleskarskih nalog. Eno je polaganje tapet, potem slikopleskarska oziroma bolj bom rekel neka posebna obdelava vrat in pa nekih letvic, ki so poudarjene. Potem tretji sklop je načrtovanje in pa barvanje nekega znaka. Potem je sklop v bistvu nekih črk, ki jih je treba v eni stvari samo pod določenim kotom prilepiti na površino, ene se pa barvajo. Četrti sklop je hitrostna naloga, ki zajema po posebnem načrtu narediti neko nalogo, se pravi zmiksati barve, ki so najbolj podobne tistim, kar jih mi kot eksperti določimo, in tukaj se meri najhitrejši čas in najboljši izvedena naloga. 5. sklop je pa naloga, ki se jo vsak tekmovalec po svoji želji predstavi svoje znanje. Prednost tega je, in pa bom rekel rdeča nit, da so vsi materiali na vodni osnovi, to pomeni, da so zdravju prijazni, da ne škodujejo toliko okolju. Imamo posebne čistilne naprave, najmodernejše, in tukaj se praktično letos je bilo 16 različnih držav. Zanimivo je, da je bilo 13 punc in 3 fantje. Na to tekmovanje se tekmovalec pripravlja v bistvu 2 leti. Prvo leto na slovensko prvenstvo in potem se zmagovalec še 1 leto pa pripravlja na evropsko prvenstvo. Te priprave nekako izgledajo tako, da prvi načrtujemo vse te sklope, probimo zvaditi v delavnici in potem se praktično pod vplivom časa, kjer smo omejeni s časom, to poteka 3 dni, skupno 18 ur. V teh 3 dneh, ko začnemo delati nalogo, porabimo še enkrat več časa in potem je ves ta drill skozi celo leto, da mi pridemo v tistih 18 ur, ki so zaželjene. Mene zanima, a se že kje kažejo te rezultati? Na kakšen način so se začeli kazati, se verjetno? Bom rekel tako, iz vsakega tekmovanja, do zdaj sem bil na 5 tekmovanjih
Imel sem 3 tekmovalce in 2 tekmovalki. Prvo leto smo se seveda učili. Jaz kot ekspert, ker vsak tekmovalec ima svojega sodnika in mi smo pač eksperti. To tekmovanje je striktno podrejeno 82 točkam ocenjevanja. Te točke so načeloma, ker so sami državni prvaki, se merijo na milimeter natančno. To pomeni, da bi bilo boljše, če bi rekli, kje se obrestuje. Ne? In potem praktično z vso to natančnostjo, se pravi, vsi ti tekmovalci, ki so bili do zdaj, praktično preskočijo znanje svoje generacije, po moji oceni od 5 do 10 let. To je pa veliko. Ampak v to vložijo približno od 200 do 500 ur dela, treninga v delavnici, načrtovanja, časa in vsega skupaj. Tako da to je en sklop tega. Dobivam vtis, da s tem dvigate tudi vrednost tega poklica. Ja, načeloma v Sloveniji še ni to toliko prepoznano, ampak vrednost tega poklica, bom rekel, se je začela tudi dvigovati s tem, ker je obrtna zbornica, bom rekel, pripravlja tudi različna šolanja, kako postati uspešnejši slikopleskar. To zdaj pač izvajamo že par let po slovenskih regijah, skupno z proizvajalci materialov. JUP je naš največji, bom rekel, partner v tem projektu, praktično nam pri vsaki stvari res pomaga na najboljši način. In potem imamo tudi tukaj več različnih, to se pravi, podjetij, ki na teh predavanjih svetujejo slikopleskarjem, kako uporabljati njihove materiale, kakšne napake lahko naredijo, kako se jih lahko izognejo in vse te stvari. Kakšno podporo pa imate od države? Od države, da bi vedel, ne veliko. Kar je, bom rekel, sodelovanje s Centrom za poklicno izobraževanje. Tam lahko načrtujemo, tudi nekako smo vključeni v vse te predmete, kako se izvajati šolanje, ampak tukaj smo, tako bi rekel, ne preveč prisotni oziroma ne upoštevajo nas dovolj, kaj bi bilo potrebno za nas mojstre, da iz šole že dobimo kader, ki bi bil vsaj pripravljen načeloma se začeti učiti. Tukaj pri nas, bom rekel, precej manjka še teh stvari, kako narediti. Kakšna je podpora države, ne prav velika, ker se mi zdi, da so praktično obrtniški poklici zapostavljeni, sploh pa rokodelstvo. Mi načeloma smo slikopleskarji, smo bolj rokodelci, pri nas je zelo malo mašin. Kdo pa mislite, da bi bil najbolj kompetenten? Kompetenten za podporo. Vsekakor sektor izobraževanja ali pa oseba? Ja, sektor pač izobraževanja, prvo so šole. Prvo so šole, potem so starši, ki bi se morali zavedati, da je velika vrednost, če otrok obvlada en poklic, katerkoli, naj bo to mizar, slikopleskar, kamnosek, karkoli v tem. In potem, če je pač otrok malo več sposoben, vsako šolanje prav pride. Tudi jaz sem fakulteto naredil in sem praktično ostal v poklicu in se izobraževal po strokovni plati. Jaz imam vtis, da ogromno delate, pa mi zelo malo vemo. Slikopleskarji smo kar dosti aktivni. Vsak posameznik na svojem področju, kakor tudi preko sekcije, z vsemi temi šolanji. Če tako rečem, če začnemo z januarjem, imamo januar, februar, marc, načeloma po novem zdaj 5-krat pač to regijsko šolanje, potem smo mogoče, ko padamo noter, ko je treba že začeti delati, delamo malo počasnejši, čeprav smo letošnjo leto v maju pripravili tudi piknik slikopleskarjev
na katerem se pa vedno sponzorji predstavijo. To pomeni, da slikopleskarji v enem takem sproščenem vzdušju se lahko tudi pogovorijo z različnimi proizvajalci materijala, orodij, karkoli, in se tam dogovorijo za bolj poglobljene sestanke, za neka šolanja, karkoli, ne. To je bilo letos v maju, potem čez poletje smo zaposleni s svojim delom. Po poletju se pa že začne pač ekipa 3-4 pa sekretar pripravljati na to humanitarno akcijo, ki je pa zelo velik dogodek. No, tukaj bi veljalo pohvaliti te vaše sponzorje, ne? Ja, absolutno, brez naših sponzorjev mi ne bi mogli narediti nič. Definitivno največji, najboljši sponzor pač je firma Jup. Oni nam stojijo od vsega začetka pač ob strani. Potem je firma Žima, ker nam z orodjem pač stoji ob strani. Je firma Knauf, pa Rigips firma, Zeze, potem so avtoprevoznik oziroma nekaj podobnega, tako praktično Helios, isto na nekih področjih, Kaparol na področjih, sploh na področjih teh bolj zahtevnih izobraževanj, kar se tiče pač Euroskilla, kjer dobimo posebne sponzorje v tujini, se probamo potem tudi obrniti na našo pač izpostavo. Parkrat smo imeli, so bili sponzorji v tujini za tekmovanje pač Kaparol. Vsaka firma ima neke specifike in če se ti pripravljaš na tako veliko pač tekmovanje, moraš imeti točno določene te stvari, ki jih zahteva na tekmovanju. Tudi po različna boljša orodja v tujino hodimo. Tukaj nam pa bom rekel, Center za poklicno izobraževanje tudi stoji ob strani, da nam nameni kar precejšnja sredstva, da lahko tudi v tujini pač nabavimo te boljše čopiče, orodje in vse te stvari. No, sedaj pa vprašanje še z druge strani. Kakšno je pa zanimanje pri mladih? Tukaj sva pa padla v prazen bazen. V tem bazenu, v olimpijskem bazenu, ima mogoče 2-3 ribice, ki jih je treba ujeti. To je kar zahteven projekt. Zanimanja med mladimi ni prav veliko. Mogoče ga ne znamo prav predstaviti, niti šole, niti mi. Trudimo se skozi predstaviti, da je poklic slikopleskarja lep, da spoznaš veliko ljudi, da se da kar dobro živeti od tega, da je pa treba delati, da pač znanje obnavljamo skozi, ker v bistvu firme tudi proizvajajo vedno nove in nove materijale. No, tukaj pa nastopi vprašanje, ne? Kako naprej? Kako naprej? Ko si enkrat na to veliko tekmovanje, kot je Euroskill, upam reči, že sem prišel prvič s takim mešanimi občutki. Kaj pa to bo? Seveda pri nas nimamo nekih dobrih občutkov, ker ne dobimo pač mladih. Ampak ko sem prišel tja, sem pa videl, da v Evropi je ogromno mladih, mladi potenciali, najdeti jih je treba, animirati jih je potrebno, tako da mislim, da je to neka naloga tudi za bodoče rodove, da se pač več ukvarjamo z mladimi, da starši več premišljajo, da bi svoje otroke še vedno dali v nek poklic, da to ni sramotno, da se pač izučijo nekega poklica in, kot sem rekel že prej, se lahko tudi izobražujejo ali po strokovni ravni še višje, ali pa po katerikoli drugi ravni. Ampak ko enkrat obvladaš en poklic, vedno lahko to delaš, vedno prihaja neke krize in v teh krizah se vsako znanje obrestuje. Dobil sem občutek, da ta tekmovanja v bistvu niso taka šolska tekmovanja. Je treba tudi kaj narediti, ne? Da so zelo delovna. Ja, ta tekmovanja so tako v bistvu en sklop nekih delovnih izkušenj in pa natančnosti in šolstva. Šolstvo ti da neko disciplino tudi, ne? Če si tako, kakor je treba se šolati. Tukaj pogrešam pri nas, recimo, da po strokovni plati slikopleskarji imamo
3-letno šolo plus 2 let, ampak tam izgubimo mogoče te kandidati, ki grejo na plus 2, so to boljši učenci, ki pa potem grejo na gradbenega tehnika. To meni ni sprejemljivo, ker izgubimo potencial dobrega slikopleskarja in dobimo slabega gradbenega tehnika. Prosim, sedaj povabite te mlade na tak način, da bodo prišli. Rekel iz svojih dolgoletnih izkušenj. Jaz izhajam pač iz družine, v kateri imamo od leta 1965 že to Že moj oče je bil zelo poznan v Sloveniji. Ja, ampak ker ne vemo v bistvu, zakaj se pravzaprav bojijo iti. Ne? Ker če dobi v 2 letih znanje za 10 let, ne? Če sem prav razumel. Ja, tukaj je tako, ne, da v bistvu neko izobraževanje, prvič je tako, šolo je treba spoštovati, šolo je treba narediti. V šoli dobiš delovne navade, neke osnove in potem je treba s šolanjem nadaljevati. Jaz sem mnenja, da na slikopleskarski smeri je izobraževanje v šoli prva leta pomembno v tej smeri, da se mogoče kandidati nekako pa dijaki šolajo pol leta, potem pa so vsaj pol leta pri delodajalcu. Ne zagovarjam tega sistema popolnega ostajanja v šoli, ampak zagovarjam vajeniški sistem. Kam naj pridejo tisti, na kateri naslov, ki jih ta način izobraževanja zanima? Na vso zadevo, karkoli informacije v zvezi z poklicem, se vedno lahko obrne na sekretarja sekcije slikopleskarjev na Obrtni zbornici Slovenije. To je trenutno gospod Igor Pipan. On ima vse odgovore, če kakšnega odgovora pač ne ve, se potem mi dogovorimo, kam jih je treba usmerjati. Imamo pa toliko znanja, da se ve, da se ti dijaki načeloma lahko odločijo za šolanje na vajeniškem sistemu, ker na Obrtni zbornici imamo tudi potrjene slikopleskarje, med katerimi sem tudi jaz, ki imamo narejene izpite, da lahko vzgajamo po vajeniškem sistemu. To je tudi odgovorna naloga za nas mojstre, kajti če nisi mojster, pač ne moreš vzgajati tega in tudi čas je treba vzeti. Sigurno. Čas mojstra, ki dela s fantom ali s punco, v bistvu treba je ogromno dela vložiti. Jaz vam lahko rečem, da novejše slikopleskarstvo pač ne temelji res samo na čopiču in pa eni barvi, ampak tukaj temelji od poznavanja starih načinov barvanja, apnenih barv, do kret, potem do raznih poddisperzij, disperzij, boljših obdelav v notranjih prostorih, različnih fasadnih barv, poznavanje podlag različnih, kam kakšno barvo sploh lahko daš. Danes so tukaj dekorativne tehnike, s katerimi ti lahko polepšaš stene do tega, da so lahko obstojne za veliko let. No, in tisti, ki bi radi to spoznali, kdaj se lahko vpišejo? Se lahko čez celo leto ali so razpisi? Kako to gre? Dajte za zaključek to povabiti in povedati. V bistvu prvo, kar je, morajo dijaki oziroma kandidati, tistim, ki jim je všeč slikopleskarstvo, se prijaviti na eno od 2 slikopleskarskih šol, ki sta v Sloveniji. To je šola v Kranju, srednja gradbena šola v Kranju in v Mariboru. Prvo se je treba pač vpisati, tam se pa potem odločijo, na kater način bi želeli, bom rekel, svoje dijaško obdobje pač preživeti. Koliko časa v šoli, koliko časa pri delodajalcu. Slikopleskarstvo je tako, bom rekel, en lep šport, če bi temu rekel. Tukaj ni samo sedenje v šoli, tukaj moraš biti zelo dinamičen, zelo komunikativen. Mi delujemo pač na terenu, enkrat si tam, enkrat si na mrazu, enkrat si na vročini, enkrat delaš v prahu, enkrat delaš v hrupu, enkrat delaš
vrhunske, lepe stvari. Tako da je zelo kompleksna zadeva. Stvar učenja je čez celo življenje. Sigurno, sigurno. Ampak a je to tista posebnost slovenskih slikopleskarjev? A so povedala tisto posebnost, ki je najbolj pomembna za slovenske slikopleskarje? Glede na to, da sem že od leta 2015 vpet v UNIEP, to je pač Evropsko združenje slikopleskarjev, vidim, da smo slovenski slikopleskarji res majhni posebneži. Posebneži v tem smislu, da pač enostavno imamo ogromno znanja, ki prihaja iz romanske strani, to se pravi Italijani, ki so nori na dizajn, in pa iz germanske strani, kjer so Avstrijci in Nemci, ki so nori na kvaliteto, na natančnost. In v Sloveniji smo slikopleskarji neka zmes tega in zato tudi dosegamo potem, bi rekel, v zreli dobi naši, ko se nekaj že naučimo, zelo dobre uspehe tudi pri strankah v tujini ali pri delodajalcih v tujini. Vendar, to dobro znamo tudi prodati, znamo prodati znanje? Znamo, ker dobro znamo, mi slovenski slikopleskarji znamo svoje znanje dobro prodati na tržišču, s tem znanjem se da dobro živeti, dobro zaslužiti in ni se treba biti. Je delo včasih naporno, večinoma je pa lepo, zanimivo, potuješ, spoznavaš nove ljudi, nove dežele, nove materiale. Za mene, tako bom rekel, kot inženirja varstva pri delu, ki sem si izbral, da bom ostal v domačem podjetju, mi danes ni žal. Res sem spoznal toliko dobrih ljudi, dobrih prijateljev tudi med slikopleskarji. To pa predvsem zaradi tega, ker smo združeni v sekcijo slikopleskarjev in obrtna zbornica je za mene pravi naslov za to združevanje. To se tudi vidi, rekel, po dogodku danes, ker tudi lahko pač organiziramo mašo pod okriljem praporja, pod okriljem sekcije. To je tudi nekaj, kar ni, bi rekel, samoumevno pri drugih poklicih, niti v drugih državah. No, to je bil pa prav lep zaključek. Hvala lepa za ta zanimiv, meni se zdi tudi koristen pogovor, saj malo premalo vemo o tej načinu izobraževanja. Hvala lepa, tudi rad povem kakšne take stvari, da bi ta lep poklic res prišel malo bolj do izraza.